Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o energijskem izčrpavanju. Se vam je že kdaj zgodilo, da ste enostavno po kakšni situaciji, v kakšnem druženju, bili potem adijo pamet? No, jaz sem danes govorila z enim gospodom, ki razume energije. Gospod Boris. In sem ga vprašala prav o tem, zakaj se je meni zadnjič zgodilo, ko sem bila na obrednih krogih, to sem vam razlagala, sem imela energije, da bi lahko poletela. Dejansko je bilo neverjetno. Gospod Jože Munih je meril mojo energijo, je rekel, da je bila kar dobra, ni pomembno v številkah koliko. V glavnem, ampak res občutek, kot da letiš. In verjamem, ja, da včasih so, recimo, če so bile ženske, ki so rekli, da so ženske čarovnice, verjamem, da možno, da je bila neka sposobnost, recimo, ni to nič novega, tudi iz vzhodne kulture, ker na konc koncev levitacija je nekaj, kar obstaja, kar ni nek mit, da mogoče nekdo lahko doseže, ampak ja, dokler imamo vso to težo, ki nas vleče dol, pozabimo na kakšno levitacijo. No, v glavnem. Naslednji dan, to je bila velika sobota. V osnovi sem se požvižgala na krščanski praznik, na veliko soboto, na žegnanje. V petek smo pobarvale jajca, okrasile hišo in sem si rekla, jaz imam frej soboto. No in kaj bo pa pol? Ampak v nedeljo, na veliko noč sem pa sledila krščanski tradiciji. In seveda sem šla potem na obisk, seveda prav, da obiščem starše, ampak je bilo povezan seveda vse skupaj z energijami, ki ne podpirajo več mene. No, in kaj se je zgodil zvečer? Jaz sem bila sesuta. Jaz sem bila tako sesuta, da sem šla pa tukaj gor, imam en štor, kamer se grem na filat, kjer je kar dobra energijska točka, ampak enostavno nisem prišla k sebi. In tudi pol zvečer, a veste, meni se ne dogaja, da padem na kavč, ampak sem imela potrebo, da sem zadremala na kavču. Se reka, pa to ni meni podobno. No, v glavnem, kakorkol, zdaj mi je povsem jasno. Ker mi je gospod Boris razložil, zakaj se mi je to zgodil. Je rekel, nekdo, ki ga energije ne podpirajo več, določena, ne vem, recimo tisti, ki imate, mogoče ste imeli nekaj za predelati glede krščanstva, ste se rodili mogoče v okolju, ki so zelo sveti, verni, pobožni. No, če vam povem, kje sem se jaz rodila. Zdaj bo verjetno kakšen strigo z ušesi, ki pozna to okolje, ampak na konc koncev ni važno. Temu hribu, kjer sem se jaz rodila, pravijo Božji hrib. Res je Božji. In jaz na ta Božji hrib res nisem pasala. Ker v bistvu šlo se tako, veste, vsi so hodili k maši. In tisti, ki so bolj držali, mislim, da glavo na levo stran, te so bili bolj Božji. Meni se kar obrača, kako to razlagam. V glavnem, in pri nas smo bili pa bolj na horuk in tako naprej. In nismo pasali v to okolje. No, druga zadeva. Ta Božji hrib je produkcija Božjih ljudi. Recimo, eno od sosedov je bil v misijonih. Zdaj tukaj, da se razumemo, jaz nikoga ne obsojam, ampak to je okolje iz mojega, to je moje okolje, kjer sem pač odraščala. Dejansko, eno od sosedov je bil v misijonu, ena druga soseda je ustanovila nov red nun, en sosed je duhovnik, ki ga izredno cenim, sem bila tudi pri njemu v Rimu, osebni vodič je bil in res ga spoštujem. Potem dva sta se šolala za duhovnike, eden piše za družino, pa še kaj bi se najdel na konc koncov. Božjih ljudi, kakor hočeš. No in v glavnem, zakaj? Zdaj, če jaz gledam mojo dušo, sem izbrala tako okolje. Zato, ker jaz sem rabila kot duša predelati, eno je dvoličnost in seveda, ko sem opazila dvoličnost pri ljudeh, mi so zastrigle ušesa in nadlgo stran od tega, to ni za mene. Po drugi strani
sem pa moja naloga, moje duše je bila, da izstopim iz nekih okovov. In seveda, ker predulujem lekcije potom cerkve, sem potem potrebovala te okove zapustiti, ne? Kaj se spodobi, kaj se ne spodobi in tako naprej. Dejansko, to je bila moja šola. Zdaj pa kakšna je vaša šola, ne moram vedeti. Zadnjič, po zadnjem videu, eno od zadnjih videov, mi je ena gospa napisala in rekla, zdaj točno razumem, kaj je moja šola. Je rekla, zdaj razumem, da vsakič, ko nekdo omenja cerkev, je rekla, mene popade taka jeza, da bi šla razbiti tist križ. In to pomeni, da ima ona za predelati lekcijo. Mogoče je bila nuna, mogoče je bila zlorabljena strani svete inkvizicije, kar je pa tudi možno, da je bila ona sveta inkvizicija. Zdaj vam pa povem drugo zgodbo. Enkrat je bila z mano na delavnici ena gospa, srčna, luštkana, prebolela je raka, drugače taka, recimo, da je bila prej v življenju stroga, ker, a veste, obraz piše zgodbe, stisnjene ustance, malo povešene na vzdol, se pravi, načelna, ne? Mogoče malo preveč načelna in je zbolela za rakom na prsih, se pravi, nekoga je preveč dojila. In ko sva se pogovarjala, je rekla, ne, razumem tega, zakaj sem zbolela, ker ona v bistvu obsoja vse, ki so dvolični. In dejansko sva preko mišičnega testa, jaz sem najprej pomislila, sem rekla, obsodila te je sveta inkvizicija. In preko mišičnega testa, in vi lahko sami sprobate, se pravi trditev, obsodila me je sveta inkvizicija, in zdaj recimo, če jaz gledam, ne, mene, v enem od mojih preteklih življenj sem bila obsojena strani svete inkvizicije, pa vem, da nisem bila enkrat, večkrat sem bila. In v glavnem, je tukaj šla ona nazaj. In naslednje vprašanje sem ji dala, jaz sem bila sveta inkvizicija. Tukaj pa šla naprej. In dejansko v tem življenju je pa izbrala življenje ali pa vlogo, ko vsakič, ko zagleda neko nepoštenost, neko manipulacijo, ji kar strižejo ušesa in seveda, zdaj pa eno stvar, kar je pa imela za predelati, je pa obsojanje. A ne, zato, kar pogledajte, če imamo za predelati obsojene, se pravi, potem vse obsojamo, ki niso taki. Ampak mogoče smo v tistem življenju nekoga obsojali in zdaj v tem življenju ravno tako obsojamo. A ne, in imamo v tem življenju to za predelati. No, v glavnem, dejstvo je, da dokler imamo tele programe, kar se tiče zlorabe, cerkve, pa še kaj bi se najdel, kaj je prav, pa kaj ni prav, tok časa, tako ali tako, nihče izmed nas ne more levitirati, ne more letati po zraku. Tako, veste, učimo se. Vsak izmed nas se uči neke šole delati v življenju, narediti nek korak naprej in meni se zdi, da tako, res delam v tej smeri, da sem še vedno na začetku. Da se še vedno učim in če lahko mečkam tega znanja, delim naprej, lejte, je moj namen. Zdaj vam pa povem še eno dobro novico. No, sem spet govorila z mojo lektorco in je spet toliko navdušena na novo knjigo. In v glavnem do konca tedna bo lektorirana in potem gre naprej k oblikovalcu. V glavnem, ona je rekla, da je toliko navdušena, je rekla, 5 knjig je mojih. Tako da bom zdaj v kratkem že dala možnost prednaročila za novo knjigo. Nimam še pojma niti kako bo naslov, niti koliko bo cena, ampak v glavnem to bomo pol. Sem pa danes izpisovala oziroma včeraj naslove in materina znamenja nakazujejo to, da smo nekoč že živeli. Potem moč zvoka, kako živali čistijo dom, kako pokličemo žival moči, potem naprej potovanje duše, sindrom Marije Magdalene, sindrom pridne punčke, angelska števila, nadangeli, angeli in poklon sveti ženski, poklon bogini vsak izmed nas. V glavnem, tako res sem vesela, lepo je nastalo vse skupaj in danes sem še delala pa vodič po boleznih, pa čaj, pa hrana, pa prepričanja, pa
deklaracije z afirmacijami. V glavnem, toliko se veselim tega novega projekta, da dejansko vse ostalo dajem na kraj, ker me enostavno vleče. In to je tista strast, kar je najbolj pomembno. Leta v življenju moramo delati tisto, ne moramo. Je pametno delati tisto, kjer imaš strast, ker strast te vleče, ker energija življenja je čista energija strasti. Poglejte, zdaj samo mečkam posije sonce in narava kar zabuhti. In to je energija rojstva. To je tisto, kar poganja na konc koncev vesolje. In kot prav gospa Darinka, to je pa gospa Darinka je iz Radovljice, je medij, ona prav, narava, vesolje, stvarstvo je orgazem. To je čisti orgazem, orgazmična energija. No, ona pove to na drugačen način, tako bolj umirjeno, ampak dejstvo je, da ja, življenje je neverjetno. A gremo še na kakšno pozitivno sporočilo? Dajmo danes Ošotove karte. Ošotove karte Zen Tarot. Da vidimo. Tri sporočila za vas, ki ste uspeli pogledati tole do konca. Ki niste prej ugasli. Sodelovanje. Iskati moči pri ljudeh. Nepomankljivosti. Govorili smo prej o obsojanju. Iskati, kaj lahko pohvalimo. Kaj ima nekdo dobro. V čem je lep. Kaj žari. Naslednja karta je prišla. Odslavljanje. Prepuščanje toku. Da, a veste, ko smo zreli, ko je dovolj, enostavno, da zdrsnemo, da se prelijemo nekam drugam, tam, kjer nas najbolj življenje podpira. In pustolovščina, potovanje, nova energija, nova obzorja, novo sonce. Lejte, vse to je pred nami. Jaz verjamem v veliki božanski načrt. Verjamem v to, da ima duša začrtane neke smernice, kaj ne bi v življenju predelala. In mislim, da takrat, ko naredimo nek korak, kar se je duša zadala, takrat ploska dobesedno vse stvarstvo. Takrat nam želijo odpreti še več vrat, takrat ja, se povežemo z virom. Virom energije, z virom, z božanstvom, s tem, ki je vse ustvaril. Vsakič, ko uspemo dati eno kol stran, nam res se odprejo nove poti. Zato, veste, če imamo zapredelati varnost, pa strah, pa tako naprej, nam potem itak življenje ni za tok in tok strahova, ne, v situaciji, kjer lahko občutimo vse te strahove. Zato, da jih bomo presegali. In ko se bomo začeli zavedati, da v bistvu, da je duša na potovanju, da nič ne profitiramo s tem, da rečemo, s tem se ne bom ukvarjala. Ampak, da si damo priložnost, ali pa ukvarjal, da si damo priložnost in da gremo narediti tisto, kar je naloga, kar je lekcija naše duše. No, gremo še vodstvo bogin. Da vidimo, katera boginja nas podpira. Katera boginja je tista, ki ta trenutek najbolj podpira naše korake. Abundancija, blaginja, vesolje vas obliva s svojim obiljem. Odprite se za sprejemanje. Boginja, ta abundanca, ravno tako je upodobljena tudi nadangel Ariel. Nadangel Ariel je največ kot upodobljena zlatim rogom. Zlat rog, ki siple obilje na nas. In res sem prepričana v to, da ko sledimo svoji duši, ne strahu, ampak svoji duši, se odpira obilje. Čeprav, ne, če poslušate poročila, bi človek rekel, da ne vem, gremo vsi skupaj hudiču, ampak lahko greste, to je vaša izbira. Ali pa se odločite, da boste sledili navdihom svoje duše in da boste delali drobne korake tja in tisto, kar osrečuje vašo dušo. Vem, da te koraki niso luštkani včasih, ker so ljudje, ki ne ploskajo ob tem. In zanimivo je, ko delamo te korake, pa ploska vse stvarstvo. In na konc koncev, mi smo duša na potovanju.
in dejansko se učimo lekcije. Zdaj pa kaj je vaša lekcija? Sami presote, predvsem imejte se radi. Ja, umetnost. To je umetnost, ki je nismo usvojili v šolah in preko katerih se lekcij šola naše življenje in nas, da to končno osvojimo. Vidite, da se mi zatika, to je še vedno moja lekcija, ne znam še vsega oziroma mogoče še vedno premalo delam v tej smeri, v tej ljubezni do sebe. Ne? Poskušaš ugajati nekomu, poskušaš biti pridna punčka, zadovoljiti potrebe ne vem koga. Ne? Gre se pa za to, da zadovoljujemo predvsem svoje potrebe. Današnje sporočilo, uživajte in imejte se radi.